V tretji knjigi Veliki Janezov evangelij, 241. poglavje, zelo pomembno vprašanje. Božje kraljestvo v človekovem srcu. In začne se že eno poglavje prej. Na vaših poteh vas bodo vaši učenci kot sodelavce za Božje kraljestvo pogosto vpraševali. Vaš nauk je sicer zelo vzvišen, lep in sprejemljiv. To, da obljuba, ki ste nam jo dali, se še ne izpolnjuje. V sebi naj bi slišali očetov glas. Očeta celo videli in govorili z njim. To nam je bilo obljubljeno, to, da od vsega tega doslej nismo doživeli. Še nič. Če vsebuje vaš nauk je reso, se morajo udejaniti tudi vaše obljube, ki ste nam jih dali. Držimo se vsega in še vedno v sebi ne čutimo, da bi se izpolnili obljube, ki ste nam jih dali. Odgovorite nam in nam odkrito povejte, zakaj se obljube, ki ste nam jih dali, nočejo udejaniti. Kaj jim boste rekli v tem primeru, sprašuje Rafael svoje nove tri učence. In tukaj se potem nadaljuje odgovor. Torej, Gospod bo zmeraj in večno izpolnil svoj del tistega, kar je obljubil. Toda zdaj gre samo za to, ali natančno poznate zmeraj veljavne pogoje, pod katerimi Gospod zmeraj enako izpolni dane obljube. Kaj ti pri človeku je pogosto odvisno od malenkosti? Da se dana obljuba ne udejani. Tedaj morate kot zaresni učitelji natančno vedeti, kaj učencev še manjka, da še ne more postati učitelj. In glej, ravno na to se nanaša vprašanje, ki sem ti ga prej postavil. In Rafael tukaj nadaljuje. Vi pa si morate moj odgovor dobro zapomniti in ga zapisati globoko v srce. Kajti veliko, na vse zadnje, celo vse je odvisno od tega. Da natančno poznate pogoje, potrebne za popolno dosego zaresnega Božjega otroštva, ker morajo biti nujni pri Božjem nespremljivem redu. Veste, da se mora vsak človek svobodno iz sebe povsem neodvisno od vse mogočnosti Božje volje izobraziti in izoblikovati po priznanem Božjem redu. Da bi tako postal svoboden Božji otrok. Svetovano najmočnejše in zato najučinkovitejše sredstvo za to je, dobro poslušamo, ljubezen do Boga in enako ljubezen do bližnjega. Bližnji je vsi, na katere se jezimo, ki so okrog nas v temi. Bodi si do moškega ali ženske, mladega ali starega, to je vseeno. K ljubezni sodijo prava ponižnost, krotkost in potrpežljivost. Kajti zaresna ljubezen brez treh stranskih kreposti sploh ne more obstajati. Še enkrat, ljubezen brez teh stranskih kreposti sploh ne more obstajati in brez njih sploh ni zaresna in čista ljubezen. Kako pa lahko človek v sebi zve, da je zares zanesljivo v čisti ljubezni po Božjem redu? Človek naj se preizkusi, ko vidi ubogega brata ali ubogo sestro ali prideta celo k njemu po pomoč ali ga njegovo srce očitno ljubeče sili k veselemu in brezmejnemu nesebičnemu dejanju. Ali ga srce sili k ljubečemu in veselemu brezmejnemu nesebičnemu dejanju.
Če to začuti v sebi povsem resno in živo, je kot zaresni Božji otrok že zrel in dovršen. In dane obljube, ki jih lahko pričakuje tak Božji otrok, se začenjajo udejanjati in se v dejanju in besedi kazati kot čudežne. In to vas bo kot učitelje opravičilo pred učenci. Tisti učenci, pri katerih se obljube ne razodenejo, pa se bodo morali ravnati potem in bodo morali sami sebi pripisati, če se pri njih dane obljube še vedno niso udejanile. Svojega srca namreč niso docela odprli svojim bližnjim. Ljubezen do Boga in prostovoljno ravnanje po njegovi spoznani volji sta v jaresi element nebes v človeškem srcu. Ljubezen do Boga in prostovoljno ravnanje po njegovi spoznani volji sta v jaresi element nebes v človeškem srcu. To je kamrica in bivališče Božjega duha v vsakem človeškem srcu. Ljubezen do bližnjega pa so vrata v to sveto bivališče. Ta vrata morajo biti povsem odprta, se pravi ljubezen do bližnjega, da se lahko Božja polnost življenja naseli v tej kamri. Ponižnost, krotkost in potrpežljivost pa so tri široko odprta okna, skozi katera najmočnejša svetloba iz nebes prejasno razsvetljuje sveto bivališče Boga v človekovem srcu in ga ogreva z vso polnostjo življenja iz nebes. Vse je torej odvisno od svobodne ljubezni do bližnjega, kar najbolj mogoče samo zatajevanje in razodeti obljub sama. Tu imate zdaj pravi odgovor na najpomembnejše življenjsko vprašanje. Premislite ga in se ravnajte po njem, tako boste upravičeni sami pred seboj. Pred svojimi brati in pred Bogom, kar zdaj počne Gospod sam, to bodo morali početi tudi ljudje, da bi mu postali podobni in tako njegovi otroci.